Midva so se odločili, da ga bomo preživeli zunaj, in so se odpravili v Tivoli teč. Ja, obedve zelo radi hodiva v fitness, ampak danes so prišli ven, ker si ti se odločila, da bi rada pretekla pol maraton, ne? Ja, jaz bi rada letos bila pripravljena do jeseni, do ljubljanskega maratona. Pred današnjim tekaškim treningom bomo naredili nekaj ogrevalnih vaj, da ogrejeva mišice, sklepe, da izboljšava najino tekaško tehniko in tudi, da se izogneva poškodbo. Ko sem Ani zanč omenila, da začenjam z rednimi tekaškimi treningi, me je opozorila, da ne smem pozabiti na treninge za moč. Ja, tako je. Še posebno, če se pripravljamo na kakšno tekmovanje, je pomembno, da izvajamo vaje za krepitev mišic in tudi, da se po vadbi potem tudi raztegnemo. Ravno zato, ker sva v teku začetnici, bova ogrevalni del opravili bolj lahkotno in brez prevelikega naprezanja. Tako se bova okrepili in izboljšali svojo tehniko. Ja, prvi del tekaškega treninga traja približno 5 do 10 minut, aktivne hitre hoje ali pa počasnega teka. Mi dve sva to že opravili, zdaj te pa vabiva, da se z nama ogreješ. Nameravaš odeležiti kakšne tekaške prireditve. Lepo se imej in se vidimo!